Kako pa vaše ministrstvo lahko pomaga še gospodarstvu pri internacionalizaciji? Poglejte, mi smo pripravljeni pomagati na vseh področjih, se pa rabimo tudi spodbudo strani gospodarstva. In moram reči, da v zadnjih letih se dobro odzivamo na vse te pobude, tudi ko gre za naše gospodarske interese, ki ponavadi niso usklajeni s političnimi interesi. Mislim, da kar spretno sprejemamo rešitve, ki so dobre za gospodarstvo. Recimo odnosi z Rusko federacijo, gospodarske sankcije. Včeraj lahko rečem, da sem zadovoljen, da so bile spuščene gospodarske sankcije zoper Belorusijo zaradi napredka na različnih področjih. Tako da naša naloga v okviru gospodarske diplomacije je zlasti, kako najti poti za naše gospodarstvo, ne glede na ovire, ne glede na to, ali so uveljavljene naprimer gospodarske sankcije. Seveda pri tem moramo pa paziti, da ne bi kršili gospodarskih sankcij. Mislim, da je to sedaj eno od glavnih stebrov tudi slovenske zunanje politike. Podlago za to pa daje tudi deklaracija o zunanji politiki Republike Slovenije, ki je bila sprejeta lansko leto.